Smoke, dai, allora, cosa non facciamo? Sono un momento. Kdaj smo na zadnje na volitvah odločali o nekih konkretnih ekonomskih, političnih, socialnih programih? Imeli smo teme glavne Patria, imeli smo teme glavne Avnojski sklepi, nikoli se ni govorilo o res važnih zadevah za Slovenijo, nikoli ni veljalo tisto ameriško gesto It's the economy, stupid. To bi vlada na podlagi svojih ekonomskih performans ali pa socialnih performans, če hočete, stala ali padala. In to je odgovornost medijev, zato sem jaz tudi prejšnji teden na tisti okrogli mizi, ki smo jo imeli v centru Evropa, pač rekel novinarjem, imate veliko odgovornost za to, da to virtualno resničnost prikazujete bolj ali pa manj resnično. Hvala lepa. Jaz mislim, da vam je dr. Turk odgovoril na sebi lasten način, ja, do katerega ima seveda tudi vso pravico v demokraciji. Od 48 žrtev. Jaz se vam zahvaljujem za to pričevanje, zavedam se tragičnosti in bolečine, ki jo nosite v sebi, vendar morate tudi dovoliti sogovorniku, da vam odgovori, kot misli, da je prav. Mislim, da ima zdaj dr. Cerar izziv. Je bilo namenjeno vrn vprašanje. Ja, jaz sem pravzaprav razumel nastop gospoda Manevška, če se ne motim, bolj v smislu retoričnega vprašanja. Ne, mislim, da je on postavil nekaj trditev in takšnih, ki jih težko komentiram, ne zgodi to vesti, je zelo posebna zadeva. V svoje vprašanje je vnesel tudi profesor Ribičiča mlajšega, ne, če se ne motim, ga seveda povezoval z ocvetom, jaz mislim, da na to nima smisla, da odgovarjam, jaz mislim, da ima o tem lahko vsak svoje mnenje, vsekakor pa verjetno je dr. Cilj Ribičič samostojna osebnost in ga na nek način razlagati njegov karakter ali pa način delovanja po nekem bednem nasledstvu nima smisla, to mislim, da njih niti ver, niti smiselno. Tako da niti ne vem, kaj bi na to dodal. Mislim, da lahko enostavno pustim tukaj stvar na ta način izraženo, kot je gospod Manevšek in kot sformuliral. Hvala. Samo še en odziv imamo na postavljeno vprašanje, potem bomo spet vrnili mikrofon na publiko, dr. Sunčičeva. No, jaz ne bom neposredno odgovorila bom posredno in sicer mislim, da na vprašanja, ki smo jih odpirali tudi gospodje o udbi oziroma o pobojih v povojnih oziroma o kompromitiranih osebah, ki danes še zmeri nekako se silijo v slovensko javnost in skušajo tudi deliti moralne nauke. Mislim, da so to vprašanja, o katerih bi morali razpravljati. Ne nujno zavračati neke osebe zaradi moralno slabih dejanj, ampak razpravljati o veliko vprašanjih, ki so danes nažalost odprta in zaradi katerih se ne moramo lotevati sedanjih vprašanj, predvsem vprašanje ekonomske krize in kako iz nje naprej, ampak se moramo ukvarjati še vmeri s preteklostjo in s vprašanjem, na katero očitno še danes nismo odgovorili 20 let kasneje v demokraciji, kajti mislim, da to je tudi neka zasluga medijev, vendar danes imamo tudi internet, kjer se odpirajo številna vprašanja in razprave, ki v nekih večjih medijih še zmeri niso mogoča, ne samo o teh temah, ampak tudi o drugih. In mislim, da je tam možnost, da se postavljajo različne vprašanja, različni odgovori in da se vzpostavi pomembna demokratična lastnost, to je pravica do nestrinjanja, kajti mislim, da pri nas smo premalo tudi na tej debati podarili to pravico do nestrinjanja, ker vsak ima svobodo govora, hkrati pa mora drugemu dopustiti pravico, da se z njim pač ne strinja, da ima drugačno mnenje. To prevladuje tudi v medijih, to prevladuje tudi v debatah in mislim, da tudi, če se maksimalno z nekom ne strinjamo in z njegovim likom in delom, da bi mogli mu dati pravico
nekako, da se branje pa da zagovarja svoje mnenje, tako kot imamo mi pravico in jo pač zahtevamo zase. Samo še eno kratko stvar bi rad. Eno kratko stvar bi rad gospodu Vodopivcu še odgovoril, ker prej nisem. Stanje ni slabše, kot je bilo pred 20 leti. Po nobenem parametru, pika. Ne. So boljši avtomobili, tle živimo, več operacij se naredi, toplejše stanovanja imamo, več mesa pojemo. Po kakršnemkoli objektivnem parametru živimo boljše, kot smo živeli pred 20 leti. Morda ne tako dobro, kot bi si želeli, ampak za nazaj vedno imamo lepše spomine. Dr. Zelegačnik, dr. Rodina, bi se rada vključila in dopolnila svoje videnje na te dobljene izzive. No, bila je vmes omenjena tudi nova revija, ki je imela seveda zelo pomembno vlogo pri samosvajanju, pri vzpostavljanju slovenske države, gotovo. Ni pa seveda bila zdaj njen nosilec v taki meri, da bi bila odgovorna za vse, kar se je pač v tej državi potem dogajalo. To je pač prva stvar. Tisto, kar sam lahko rečem, ker jaz nisem politik, je, da pač govorim o stanju v kulturi ali pa o stanju duha, ki pa je na neki način res nekaj, kar določa po mojem tudi ekonomijo, tudi odnose v državi in kar gotovo vpliva tudi na, a bom rekel, delovno etiko in etiko v državi, socialno etiko, to prav gotovo. Nobena stvar pod soncem ni idealna, gotovo je tudi v tistem programu mogoče marsikaj sedaj pogrešati, ampak v kontekstu razmer, kakršne so bile takrat, je treba po mojem gledati te stvari. In takrat je bila seveda ta revija eksplozivna zmes in je bil osnovni izziv takrat druge. Osnovni izziv je bil zagotovo v osamosvojitvi Slovenije in procesi demokratizacije, pa najbrž tudi kulture življenja so bili nekoliko v drugem planu. Zaradi tega žal ta proces demokratizacije slovenske družbe ni bil izpeljan. Je doživel mogoče v določenih korakih celo neko regresijo od začetnega obdobja, kar je seveda samo na sebi, jaz tudi mislim, dovolj žalostno dejstvo. Čeprav, še enkrat pravim, ni pa seveda v nobenem pogledu generalno stanje slabše, pa manj pluralno, kot pa je bilo naprimer leta 85. To pa se mi zdi zelo pomembno, še enkrat pluralno. Jaz bi sam rekel nekaj kratkega o programih, ker je bilo tudi zastavljeno vprašanje. Zdaj, programi so do neke mere vedno, tisti, ki so dobri, so utopije, tisti, ki pa so malo manj dobri, neoptimalni, so pa iluzije. Ne? In ko govorimo o programih, jaz kot zgodovinar lahko rečem, vedno smo znali na slovenskem napisati čudovite programe. In to je v srednji Evropi vedno bilo tako. Ampak živeti samo v programih, v nekem hrepenenju, to je pač za realno politiko, za politiko interesov pač veliko premalo in pač v zgodovini vse je lepo, da lepo misliš, ampak štejejo predvsem dela, dejanja, torej tisti realni premiki. Sej mogoče so včasih zelo majhni, ampak mnogokrat so na delu tudi optične prevare. Ne? Vsi smo bili 20 let mlajši in smo pač lažje kaj prenesli. Ne? Mislim, to je človeško. In zdaj kot zgodovinar vidim pravzaprav po približno 20-30 letih se ti zdi pač in tudi v zgodovini je tako zelo pogosto, da takrat pride do neke legendarizacije določenih osebnosti, vsej s maršalom Titom se tako pač dan danes zgodi, sej s Francem Jožefom se je podobno zgodilo, ne? Podobno bi se verjetno s kraljem Aleksandrom zgodilo, če ne bi pač prišlo do nekega
res preloma pa preusmerjanja zgodovine, ampak še enkrat, štejejo predvsem dejanja. In zdaj, seveda smo tukaj pa spet pri vprašanju medijev, koliko pustijo dejanjem do besede, ker interpretacija je tisto, kar lahko razumemo. Interpretacija, dejstva sama brez nas ne govorijo. In zaradi tega to, kar je gospod Turk govoril o tem, kako se mediji pač obnašajo, zato je to tako strašno pomembno. Resnica se je seveda en zelo težek pojem, na neki meri je metafizični pojem, ker gre za relacijo, pa ga potem po predmetima in to je pač res metafizika. Ampak imamo pa en kriterij, to je verodostojnost, ujemanje med besedo in dejanjem in tukaj imamo, pa ne samo mi, ampak vsi v srednji Evropi vedno probleme. In pogledaj, iz srednje Evrope so se geniji vedno izseljevali. Nismo imeli mi, kaj z njimi početi. Ne z Reslom, ne s Teslo, ne Pupinom. Vsi so uspeli, zdaj, njihovi izumi, predvsem nekje druge. Mogoče naša tista temeljna vzgojna matrica tukaj ni ravno najboljše. Če se zavedamo tega, je nekaj že narejeno, ampak živimo pa absolutno mnogo preveč v programih in mnogo premalo v trdi in trdni realnosti. Hvala. Mislim, da smo iz vseh teh odgovorov vendarle publiki ponudili odgovore na vprašanja, na zastavljena vprašanja. Dolžni smo še mikrofon gospodu, ki je prejle izpadel, se mu opravičujem. Ste lahko prijazni, da se približate, vi tokrat predstavite in postavite vprašanje, seveda v sintetični, strnjeni obliki. Hvala. Pozdravljeni in pardon, da sem tukaj, ampak eno zadeve bi poprašal, pa tudi malo po retorični varianti. Silno se strinja s tistim, kar je gospa Sunčičeva rekla, spoštovanje že, ampak spoštovanje vsebine. To pomeni, če si resnico ljuban, kot bi rekel gospod Tir. Vseeno bi pa dal na prvo mesto tisto, kar Slovencem manjka. To je pa ta družbeni nadjaz. To je pa tisto skupno, ki oblikujemo kot svojo kulturo. Ampak ne strinjam se pa z trditvijo o novinarjih. Pa ljudje božji, kje živite? Novinar je mezni delavec. Odvisen je od urednikov, uredniki pa od lastnika. Mi moramo govoriti o lastniški strukturi. In če vam povem samo primere, dva primerčka. Včeraj je na eni zelo slavni televiziji rekla dobra novinarka. Ja, sej ni Wikileaks prvi za objavami teh depeš in podobnih skrivnosti. Obstaja še ena stran. 75.000 dokumentov je objavila. Problem je samo v tem, da je povedala včeraj. Ni pa povedala pred 4 leti, ker je rekla, že 4 leta gor visi. Vam povem še drug primer. Pred predsedniško palačo sta dve muzi, torej pred glavnim vhodom z Prešernove ulice. Prele sem debatiral s kolegico, pa je potem malce solil pamet, ampak glejte, tista muza ima v rokah butarico s sekirico na koncu. Sama butarica je lep simbol povezovanja in tega je prvo premalo. Ampak sekirica je pa simbol tega, da ti odrežem glavo, če nisi lojalen, v smislu zelo globoke lojalnosti, alnosti, ne? Skratka, če nisi ponižen, če nisi hlapac. In te hierarhije in lutkovna gledališča pri nas delujejo samo zato, ker so ljudje, jih je strah za plačo, jih je strah za to, ali on privilegij, in vse podpišajo, kar reče komu zgore, ki je lojalen, komu že piše. Še zadnje, to je vprašanje, zakaj mediji, ki so bili obveščani leta in leta, niso odprli te teme? In to govori o naši demokraturi, ki sploh ni demokracije, ni blizu, je ni videla. Drugič, zakaj Danilo Tirt niti ni odgovoril, pa je neko bo vlada odgovorila in potem prek kabineta je pa neko ministrstvo odgovorilo, pa ni odgovorilo in tako naprej.